Pozdravljeni, danes sem za vas zopet pripravila napoved za vsa astrološka znamenja po vedski astrologiji Džotiš in tokrat za mesec marec 2023. Zdaj naj vam najprej povem, to je zelo pomembno, da upoštevam sideralni in netropski zodiak, kar pomeni, da upoštevam realno sliko neba, ker sem vedska astrologinja, torej astrologinja za Džotiš. Torej, ta napoved, oziroma vse napovedi, ki jih jaz delam, so torej narejene glede na vaš ascendent, luno, drugače pa lahko pogledate tudi glede na sonce. Torej, če ne veste, v katerem znamenju imate ascendent, luno in sonce po vedski astrologiji, po Džotišu, lahko to izveste tako, da greste torej, spodaj, kjer bom prilepila link. Prilepila ga bom torej spodaj v opisu. Ta link, če ga kliknete, vas bo peljal na spletno stran. Tam lahko izpolnite tabelico z vašimi rojstnimi podatki in na ta način boste pridobili informacije, torej, kje imate ascendent, kje imate luno, kje imate sonce po vedski astrologiji. In seveda na ta način boste potem lahko spremljali moje napovedi, vse napovedi, ki jih delam, torej moje mesečne napovedi, napovedi za velike premike planetov, naprimer zdaj v aprilu bo premik Jupitra, torej Jupiter se bo iz rib premaknil v ovna in bom naredila torej napoved za vsa znamenja, torej kaj bo ta premik Jupitra prinesel vsakemu znamenju posebej. In torej, če boste vedeli, kje imate ascendent, kje imate luno, kje imate sonce, boste seveda to napoved si tudi lahko pogledali. Seveda tudi druge napovedi delam, torej narejene so po vse po vedski astrologiji in torej, če veste te podatke, lahko vse te moje napovedi spremljate. Drugače sem pa Uršula, sem vedska astrologinja, sem tudi tarot svetovalka, sem intuitivni coach. Pozdravljeni na mojem kanalu, Orakel luči, Oracle of Light, Uršula Zakrajšek. Zelo lepo ste povabljeni, da se na moj kanal naročite, da ga všečkate, tako bo več ljudi videlo to mojo napoved. Vabim vas tudi, da spremljate vse moje napovedi po Džotišu in po tarotu in seveda se lahko pišete tudi na moje novičke preko moje spletne strani oracleoflight.org. Tam se vam pripelje obrazec, imate ga pa tudi v sredini, na domov in seveda na ta način boste pridobili tudi mojo napoved, torej celoletno napoved za vaše astrološko znamenje. Tam boste pridobili tudi napoved za vsa znamenja za prestop Saturna, torej Saturn se je januarja prestopil, torej je izšel iz znamenja Kozoroga v znamenje Vodnarja, tam bo ostal 2 leti in pol, tako da to je skozi aktualno. Torej, če se vpišete na novičke, pridobite tudi to napoved za vaše znamenje. Seveda pa, da bo ta moj kanal živel še naprej in da bom lahko za vas pripravljala napovedi po tarotu, po Džotišu in pa tudi kakšne druge zanimive vsebine, torej, da bom imela v prihodnosti še možnost teh objav in da bom imela možnost to delati še naprej. Mi lahko pišete na info@orakelluci.si in mi tudi kaj darujete za ta kanal. To je pa seveda čisto prostovoljno, torej pač saj veste, da nekdo lahko dela stvari tudi, če ima tudi finance za to, tako da torej, če boste videli, da so pač moje napovedi vam blizu, da vam pomagajo, potem lahko tudi torej za moj kanal nekaj darujete. No, pa kar začnimo z našo napovedjo, najprej na splošno. Torej, na začetku meseca, torej zdaj je napoved za marec 2023, torej na začetku meseca, torej 7. marca, bo polna luna v Levu, v ozvezdju Purva Falguni. Torej, ta polna luna v Levu bo v opoziciji s Soncem, Merkurjem in Saturnom, ki pa se nahajajo v Vodnarju, zato so seveda si stojijo naproti.
Torej, luna v levu v Purva Palguni je taka zelo kreativna luna. Pod njenim vplivom se bomo usmerjali v to, kaj mi želimo, kaj mi hočemo, predvsem kaj želimo v naše življenje manifestirati, kaj želimo kreirati, kaj želimo na novo ustvariti, ker to je zelo, zelo kreativna luna. In v tem času se bo tudi zelo povečala možnost in zmožnost naše manifestacije in to bo nekako trajalo cel mesec, posebej pa po 12.3., ko se bo Venera premaknila v Ovna in bomo te naše kreacije, to našo ustvarjalnost lahko tudi dejansko predstavili v svetu. Torej, zdaj ta luna v levu vedno potrebuje veliko priznanja, se usmerja nase, zato bomo tudi iskali potrditve od drugih ljudi in ker bodo v vodnarju kar 3 planeti, bo verjetno velik razkorak med tem, kaj mi hočemo doseči in kaj drugi hočejo doseči. In seveda bodo tukaj potekali neki razgovori, in bomo imeli seveda včasih tudi malo težave, kako se dogovoriti z drugimi, da bomo realizirali tisto, kar si mi res želimo in na način, da bojo vsi zadovoljni. Zato, ker torej bomo imeli neke ideje, želeli bomo predstaviti drugim, ampak včasih bojo te ideje sprejete, včasih pa tudi ne. Torej, želje drugih bi nas torej v tem mesecu znale precej obremeniti, tudi želje naših družinskih članov. Predvsem je pa to čas, ko pazite na svoje psihično počutje, ker vas bo lahko mogoče tudi malo stisnilo, lahko bi imeli tudi občutke krivice zaradi drugih ljudi, zaradi svojih želja, ki jih ne boste mogli kar tako enostavno uresničiti, seveda bo pa to za vsakega drugače. Potem zelo pomembna dogodka, torej če gremo naprej, se bosta zgodila še pred to polno luno v levo, torej še pred 7. marcem, zato ker že 2. marca se bosta na istih stopinjah znašla Venera in Jupiter in to v Ribah v vzvezdju Revati. Potem je pa še ena zelo, zelo zanimiva zadeva, ker torej na isti dan, 2.3., se bosta pa Saturn in Merkur znašla na istih stopinjah v Vodnarju v vzvezdju Daništa. To je torej zelo, zelo zanimiva astrološka pozicija planeta oziroma astrološki pojav, ki bo seveda vplival na vsakega drugače. Potem Jupiter bo torej ostal v Ribah vse do 22. aprila, Venera pa se bo že prej premaknila v Ovna in to že 12.3., torej že ta mesec. Tukaj pa se že nekaj časa nahajata tudi Uran in Rahu, torej ogromno veliko energije je v Ovnu in to pomeni nove začetke. To sem napovedovala že torej v svoji letni napovedi, da bo to leto začetkov, na kar pa kaže tudi torej sama letnica 2023, saj je to leto 7 in 7 je po tarotu tudi leto napredka, sprememb, začetkov. Lahko tudi, ko se stvari končno premaknejo naprej. Torej, Venera in Jupiter se torej v Ribah počutita zelo dobro, to sem govorila že tam v februarski napovedi. Jupiter je tu doma, Venera je egzaltirana, torej to ustvarja tudi dobre joge. No, na istih stopinjah, kot sem rekla, se bosta znašla 2.3., to bo močna energija. Moram vas opozoriti, da te energije, torej to, kar jaz zdaj pač razlagam, se lahko čutijo, torej te energije, torej teh astroloških pojavov se lahko čutijo že prej, torej že pred pojavom, predvsem pa po pojavu. Torej že velikokrat sem povedala, da na primer energija mrkov se čuti 6 mesecev, torej skoraj pol leta po mrku še vedno. In tudi taka taki astrološki dogodki se pa seveda tudi čutijo še nekaj časa v prihodnosti. Torej ni to samo v tem dnevu, da bo ta energija čutiti. To energijo bo čutiti tudi v prihodnosti in to kar nekaj časa. Zato so ti astrološki dogodki zelo pomembni. Torej, kaj bo to prineslo, torej energijsko, na energijskem nivoju?
To bo prineslo torej to razumevanje lepote, navdahnjene lepote, transcendence. Riba je znamenje transcendence, znamenje, ki sega onkraj, ki sega v globino duše in zato se bo to zelo, torej pod vplivom tega Jupitra pa Venere bomo segali vase, iskali rešitve oziroma odgovore v sebi in to je tudi dober čas, da iščemo odgovore v sebi. Ker se nam bo povečala intuicija, bolj bomo dovzetni za to, da poslušamo svoj notranji glas. Potem to je neko obdobje izgubljanja ega in pod tem vplivom, ko se bomo posvečali torej svoji notranjosti in izgubljanju ega, ko bomo bolj poslušali svojo dušo, ne pa toliko svoj ego, pod tem vplivom bomo iskali neko pravo notranjo resnico in svojo notranjo vrednost. In bomo seveda se spraševali, kdo smo v resnici, kaj si želimo in lahko v tem obdobju to tudi odkrijemo. Torej, našli bomo srečo, veselje, notranjo srečo. Torej, ta Venera je izjemno dobra za kreativnost, umetnost, glasbo, za romantiko. Torej, videli bomo, koliko nam je narava pomembna. Lepoto narave bomo bolj zaznavali. In seveda ta Venera vibrira na zelo, zelo visokih nivojih, tako da je to čas, torej kot sem že prej rekla, za umetnost in za ustvarjanje na nekih višjih nivojih. Potem bomo tudi videli, kdo smo v odnosu do drugih in pokazala se bo naša prava narava in seveda za vsakega človeka je dobro, da tej svoji pravi naravi tudi sledi, ker tako najde srečo, tako najde zadovoljstvo, če sledi svoji duši, ne egu. Torej, edino, kar bi bilo lahko mogoče malo negativno oziroma malo zaskrbljujoče, pa to, da je Saturn v tem času v 12. hiši od Venere, pred njo, torej v eni hiši naprej pa Rahu. In to pomeni, da bi lahko na nek način žensko populacijo to stisnilo in bo postala pod tem vplivom bolj ranljiva. Tako da ta pozicija za ženske malo problematična, ženske bodite malo bolj pozorni, torej seveda bo to veljalo za vsakega posameznika posebej, bo se to izrazilo drugače, torej spodaj bom tudi naredila torej napoved za vsa znamenja in si tam lahko pogledate, na katerih področjih morate biti ženske posebej pazljive. Poleg tega ta pozicija tudi za učitelje ni najboljša, zato ker bojo tudi z ene in z druge strani precej stisnjeni, torej z nekimi novimi začetki. Po eni strani bodo morali neke stvari zaključiti, dokončati, po drugi strani pa neke stvari se bodo na novo vzpostavile oziroma jih bodo morali učitelji na novo vzpostaviti in to bo za njih zelo, zelo težko obdobje. Torej, ker je to v znamenju Revati, kot sem že prej povedala, torej, to pomeni tudi, da bomo v tem času torej določene stvari zaključili in začeli na novo, ker torej o zvezdi Revati nosi nove začetke, predstavlja tudi vse vrste potovanj, novo stopnjo evolucije, torej mi kot osebe, torej kot posamezniki bomo imeli možnost, da določene stvari končamo in začnemo čisto na novo, drugače pa tudi kolektivno, v družbi se bojo določene stvari začele počasi zaključevati in se bojo odpirale nove možnosti, nove priložnosti, novi začetki. Tako da to leto je res izjemno za nove začetke. Potem to Revati predstavlja tudi izgubljene na novo najdene stvari in pomeni, da tudi konkretno boste lahko nekaj izgubili, lahko kakšen predmet, lahko pa mogoče torej, se boste z nekom razšli, boste končali neko službo, ampak seveda boste pa zato dobili tudi nekaj nazaj ali pa se vam bojo odprle nove priložnosti. Torej boste šli v neko novo smer. Ženske, pazite na potovanjih. No, potem sem povedala, da v istem času, to je na isti dan 2.3., pa se bosta na istih stopinjah znašla Merkur in Saturn, kar bo pomenilo, da bo Merkur, ki predstavlja posel, komunikacija, diplomacijo pod težkim Saturnovim vplivom. Ta vpliv sicer ne bo tako močan,
zato ker je Saturn še vedno pod vplivom Sonca in je skurjen in to bo vse do 5.3.2023. Ampak če pogledamo ta enkratni dogodek, torej bo takrat Saturn skurjen, kar bo pa na nek način dobro, saj Merkur ne bo pod tako težkim Saturnovim vplivom. Torej, kako se bo pa to pokazalo? Torej, omejitve se bojo zagotovo pokazale v poslu, v službi, komunikaciji, diplomaciji. Uvideli bomo, koliko sploh moči imamo na nekem poslovnem področju v službi in to povezavi z govorom, koliko sploh lahko rečemo, izrečemo, kako sigurni, prepričani smo vase, kam gremo. Zelo morali bomo stopiti na realna tla. Tudi v tem času bomo potrebovali več spanja, je pa to zelo dober čas za nek notranji vpogled. Posebej to velja za žensko populacijo in za tiste, ki učijo. Torej, kot sem že prej povedala pri Jupitru, Veneri, zdaj ponavljam, torej učitelji, ljudje, ki se ukvarjajo z izobraževanjem, tudi ljudje, ki se ukvarjajo z mladimi, pa z otroško populacijo, torej za te bo težje, torej za te poklice tudi, tudi za svetovalce, tisti, ki se ukvarjajo s svetovanjem, tudi za njih je težje obdobje, pa tudi mogoče za ljudi, ki se na splošno ukvarjajo z komunikacijo, mediji, radio, televizija, časopisi, torej tudi za njih bo malo težje obdobje to. Torej, je pa to, kot sem že prej povedala, že v februarski napovedi dobro za tiste ljudi, ki ste v Sadesatiju, saj boste do 5. marca še čutili olajšanje, kasneje pa to več ne bo tako. Dobro bo, da nas drugi ne bojo mogli preveč stisniti z njihovimi zadevami in tudi, če nas bodo, bomo mi imeli neko možnost, da se temu ali izognemo, ali to obrnemo v naš prid, ali pa pritisk ne bo tako močan, kot bi bil, če Saturn ne bi bil skurjen. To velja tako za posel, kot pa tudi za populacijo mladih, otrok in za vse tiste, torej za vso tisto populacijo, katero sem že prej omenjala. Torej, zelo zanimiva pozicija. Tukaj v tem času bosta prevladovala Jupiter in Saturn, ker sta na nek način bolj zrela planeta, močnejša planeta na nek način. Medtem ko Venera in Merkur sta bolj tako nezrela mogoče, Jupiter in Saturn sta bolj resna, imata mogoče malo bolj tak včasih težji vpliv, bolj močan vpliv. Je pa seveda, kako to deluje? To deluje tako, da ti planeti vplivajo s svojimi energijami. To so energije v našem telesu, ki se seveda izrazijo na ven. In se izrazijo, torej, ali pa na nas, torej, ti vplivi, ki se izrazijo, ki pridejo do nas in vplivi torej izven. Torej, če gledamo, kako to se izrazi na posameznika in kako se to odrazi v družbi. Torej, pod vplivom Danište se vam lahko zgodi, da boste končno prepoznali nekoga, s katerim se nekako ne želite več povezovati, torej neka oseba bo v bistvu pokazala svoj pravi obraz in s to osebo se v poslu ali pa osebno ne boste želeli več družiti, posebej to velja za službo. Je pa res, torej, da te energije, kot sem že prej omenjala, se ne pokažejo mogoče takoj, ampak se lahko pokažejo tudi malo kasneje, torej se vam to lahko zgodi tudi malo kasneje. Že prej sem omenjala, torej že lansko leto sem govorila o teh energijah, ko sem tudi opisovala energije v Ovnu in kot vidimo, so se nekatere stvari šele zdaj realizirale, nekaj se je realiziralo že poleti v požarih, ko sem rekla, da bo ta ogromno energije v Ovnu, ko je bil Uran v Ovnu, ko je bil Rahu v Ovnu, da bo to sprožilo požare in se je to tudi zgodilo. Jaz sem pa govorila tudi, da bi lahko to sprožilo potrese in se je to dejansko izrazilo pri potresih, torej v teh naravnih nesrečah.
Torej, Uran in Rahu, ki sta se torej poleti nahajala v ovnu, sta še vedno tukaj. Rahu vse do novembra 2023, Uran pa še do leta 2025. Poleg tega se bo pa zdaj v marcu še Venera premaknila, torej 12.3. v ovna in po 22.4., torej v aprilu, pa se bo še Jupiter premaknil v ovna. Še pred tem, 31.3. pa še Merkur. Tako da bo, tako kot sem v svoji letni napovedi že govorila, ogromno energije se bo nakopičilo v ovnu, torej novi začetki. Zdaj, kaj je prineslo te požare, potrese? Torej sem že prej omenila, bi rekla, ta Uran in Rahu v ovnu, to je gibljivi ogenj. Bi rekla, da je to prineslo tudi to nasilje v Ukrajini. Poleg tega pa je verjetno to prinesel tudi Pluton v Kozorogu, ker je to gibljiva zemlja in to je verjetno povzročilo te potrese. In še ena stvar se je zdaj zgodila, torej Jupiter je v ribah, poleg njega je pa tudi Neptun se zdaj premaknil pred kratkim v ribe, kar bi pa povzročilo lahko tudi poplave, cunamije, torej potres in potem vzrok temu poplavo, cunami. In to se bo izrazito, se bojo te energije pokazale v aprilu, ko bo Jupiter tudi v Gadanti, to bo 13. in 14. aprila, kar bom sicer malo bolj razložila v aprilski napovedi, ampak to bi lahko povzročilo še potrese, poplave, cunamije. Jaz upam, da ne bo kaj hujšega tukaj, ampak to je zelo, zelo pestro dogajanje, torej tudi v naravi. Torej, kot sem rekla, ta energija v ovnu pomeni nove začetke na pomlad, ki bojo izraziti v drugi polovici meseca marca in tudi v aprilu, ko se Jupiter premakne. Venera pride v ovna in Venera seveda je kreacija, manifestacija in seveda pod vplivom Urana in Rahuja bo seveda velika možnost, da zmanifestiramo nek nov začetek. Torej, vsako znamenje sicer posebej na nekem drugem področju, ampak to je dejansko res dober čas za to. Potem se tudi 13.3. Mars premakne iz Bika, kjer je bil seveda zelo, zelo dolgo, od oktobra, torej od konca oktobra 2022 se prestavi v dvojčka. Kaj to pomeni? Pomeni, da se bomo začeli pogovarjati o skritih stvareh, ki bojo prišle na plano, ker je veliko energije v ribah in se potem ta energija premakne v ovna in seveda določene stvari se bojo zaključile, določene stvari bojo prišle na plano, torej stvari, ki so se prej skrivale, se bojo odkrile. Ta energija drugače pod vplivom zgornjih energij prinaša tudi potovanja, lahko tudi prinaša kakšne težave na potovanjih, predvsem pri letalih, tako da pazite na potovanjih z letali, lahko se kaj negativnega izcimi, tukaj lahko bi bili kakšni napadi iz zraka, torej pod vplivi vseh teh energij, ampak jaz ne rada v svojih napovedih strašim, pa torej govorim negativne stvari, ampak lahko bi se tudi kaj takega zgodilo. Torej, Sonce, Merkur in Saturn bodo skupaj v Vodnarju, Sonce se bo 15.3. premaknilo tudi v Ribe, kjer se bo družilo z Jupitrom in Neptunom, kasneje se 16.3. pridruži še Merkur in seveda pod vplivom vseh teh energij bodo stvari prišle na plano. Torej, kot sem že prej omenjala in se skozi omenjam, torej določene stvari bomo morali zaključiti in torej odprli bomo potem možnost, da se začnejo nove stvari. To je v bistvu najpomembnejša informacija, ki vam jo lahko dam v tem mesecu in tudi na to pomlad. Torej, stvari, ki vam ne služijo več, ljudje, s katerimi se ne razumete več, dogodki, situacije, služba, v kateri niste več zadovoljni, to zaključite, ker imate zelo močno planetarno podporo za to, začnite na novo, ker imate v tem letu res izjemno podporo za to. Torej, Merkur se bo potem umaknil Saturnove hladne, praktične, racionalne energije, tudi disciplinirane vztrajno, pod tem vplivom smo bili cel prejšnji mesec in do 16.3. bomo želeli naše ideje povezati z idejami drugih ljudi, tudi nam bo bolj jasno, kaj v praksi deluje, kaj ne.
tudi nismo toliko govorili v komunikaciji, bolj smo delovali. To je bilo vse pač pod vplivom tega Merkurja, ki se nahaja v Saturnovih znamenjih, torej najprej v Kozorogu, najprej v Vodnarju. Ampak zdaj, ko bo pa Merkur prišel v Ribe, torej 16.3., potem bomo pa svoje ideje malo teže realizirali, ker Merkur je v Ribah debilitiran, torej se ne počuti najbolje. In to bo v bistvu čas, ko bomo morali paziti, da ne bomo nepraktični, težko bomo svoje ideje realizirali. Tako da to bo bolj mogoče nek čas čakanja bolj kot ne. No. Torej, šele kasneje se bo to potem spremenilo, ko se bo Merkur tudi premaknil v Ovna. O tem bom potem govorila aprila in naprej, bo potem seveda možnost, da dokončno realiziramo naše ideje. Zdaj pa neke vrste inkubacijska doba, ko se bo to nekako, torej se bodo naše ideje nekako v nas nekako tenstale, je pravi izraz. Torej, ko bomo razmišljali o njih, jih razvijali mogoče v sebi. Potem kasneje bo pa čas, da to dejansko potem tudi damo ven, torej uresničimo to, kar želimo in začnemo na novo. Torej 21. marca bo prazna oziroma nova luna, mlaj v Ribah, poleg torej bo seveda Neptun, Sonce, Merkur in Jupiter. To je zelo, zelo pomembna nova luna. In zdaj, če zaokrožimo vse to, kar sem do zdaj govorila, torej novi začetki, ta luna v Ribah po vedski astrologiji pomeni neke vrste začetek astrološkega novega leta in seveda se od tukaj lahko gleda za cel svet, pa tudi za Slovenijo, kaj se bo dogajalo, ker je to v bistvu neke vrste kot začetek. Torej, 1. januarja se začne torej novo leto, ampak astrološko pa se zdaj začne torej novo leto s to novo luno, torej 21. marca. In zato je v bistvu ta nova luna zelo, zelo pomembna in seveda kaže, da zaključimo končno določene stvari. In da gremo potem torej na nove. Torej, če pogledamo Slovenijo, ta luna kaže na reševanje nekih predvsem notranjih zadev, torej Slovenija se bo ukvarjala predvsem s stvarmi, ki se tičejo nje same, torej ne toliko o nekih svetovnih zadevah, pa torej državah izven Slovenije, ampak Slovenija se bo ukvarjala s svojimi notranjimi zadevami. Veliko bo nekih novih idej v zvezi z spremembami in tudi govor bo o večjih spremembah, ampak to se bo izjemno težko realiziralo. Torej, Saturn v Vodnarju predstavlja množice in deprivilegirane in vsi ti se bojo letos dvignili, se bojo začeli boriti za svoje pravice, to se že dogaja. Imamo veliko stavk, veliko pogovorov. Lahko napovem, da iz tega bodo verjetno kot zmagovalci nesporno prišli zdravniki, ki bojo dosegli svoje. Pri policistih in gasilcih bo verjetno bolj ostalo pri idejah, učitelje pa bojo stisnili z nekimi novimi pravili, številnimi spremembami, ne bo se jim pa toliko poznalo na plači, kot ponavadi. Sem bila 22 let učiteljica, zelo, zelo dobro poznam ta sistem. Nič učiteljem niti ne zamerim, niti jim nisem nevoščljiva za nič, oziroma tako. Učiteljem je kar težko, spoštujte učitelje, to je energija guruja, težko delo imajo v današnjem času, ker jih v bistvu noben ne spoštuje tako, kakor bi si zaslužili, tako da imejte to vedno v glavi, da učitelji opravljajo veliko delo, da se zelo trudijo in da prejemajo za to premalo spoštovanja. Pa tudi pri plači se jim ne poznam, ne vem koliko.
Torej, veliko idej bo, konkretnega bo bolj malo, to smo vajeni že odprej, se bo pa v tem letu pokazalo veliko skritega, to, kar do zdaj nismo vedeli, bo prišlo na plan, stvari bojo priplavale na površje, kar so nam vlade skrivale, bo prišlo na dan, to se tudi dogaja pod vplivom Plutona v Kozorogu. Pluton v Kozorogu pomeni nadzor, kontrolo, tudi manipulacijo in to predvsem od vlad, torej od tistih, ki vladajo, ki imajo v rokah vse niti. In seveda ta energija nam lahko prinese tudi manipulacije, nadzor in kontrolo v službah, na poslu. Poleg tega gre tukaj za igre moči. In seveda vse to, kar se dogaja, torej pod vplivom tega, torej Saturn je v Vodnarju, ljudje se borijo za svoje pravice, hočejo biti pošteno plačani. In pod vplivom tega, torej Plutona v Kozorogu, ko vlade pritiskajo, torej kontrolirajo, nadzirajo, omejujejo ljudi s svojimi pravili, seveda to gre vse za neko igro moči, kdo bo močnejši, kdo bo zmagal, kdo bo svoje dosegal in to se seveda zdaj dogaja. To se vse seveda tudi tepe med sabo, torej ta želja ljudi po boljšem zaslužku, potem, da so pošteno plačani, pa potem, kaj vlade hočejo po svetu. So pa seveda ta dejanja skrita, torej ljudje določene stvari ne vidijo, ker seveda tudi v medijih se o tem ne govori. Torej od 18. do 22. marca bojo precej težji dnevi, v tem marcu, ko bomo imeli občutke stisnjenosti, krivice, slabše bomo spali, tako da bodite pozorni v teh dnevih. Zdaj pa na konec bi še omenila, torej veliko sem govorila tudi o Plutonu, omenila sem tudi Urana, Neptuna. Zdaj, zakaj jaz uporabljam te planete, nekateri vedski astrologi teh planetov ne uporabljajo, meni dajejo zelo, zelo dobre rezultate. Opazila sem pa, da vplivajo bolj kolektivno, to so generacijski planeti, delujejo tudi na podzavestnih nivojih, tako da se ljudje večkrat njihovih vplivov ne zavedajo. In pod vplivom Urana v Ovnu, kot sem rekla, veliko nesreč, že te požari, ki so bili pod tem vplivom, tudi nasilje se je sprožilo in pa tudi boj posameznikov za pravice, torej ta Uran v Ovnu torej podpira tega Saturna v Vodnarju, torej da se ljudje lahko borijo za svoje pravice, da imajo moč. In da so ljudje kot posamezniki tudi v ospredju. Potem Neptun je v Ribah, torej tukaj pazljivo, ne žrtvujmo se preveč za druge ljudi, ne žrtvujmo se za neke ideale, pazimo se nekih lažnivih gurujev, ljudi, ki predstavljajo neko duhovnost na popačen način. Tukaj se zanašajte na svojo intuicijo, vaša intuicija je nezmotljiva. Torej, če vas nekaj moti, potem prenehajte slediti nekomu, ki vas moti ali vas pa nekaj v njegovem govoru moti. Torej, bom posnela še en video, ko bom govorila o tem, kaj se bo zgodilo, ko se bo Saturn premaknil čez 2 leti in pol v Ribe in ko se bo Uran premaknil v Bika 2025, ker bo to se zelo, zelo poznalo na spremembah po svetu glede financ, torej spremenili se bojo, kako bi temu rekla, torej spremenil se bo najprej odnos do človeka kot delavca, torej kako gledajo človeka, njegovo delo, njegov prispevek, naprimer k nekemu podjetju, njegov prispevek k družbi in spremenil se bo tudi finančni sistem. Torej, ali bo ljudi začeli drugače plačevati, ali se bo uvedel kakšen univerzalni prihodek, nekaj se bo spremenilo, stvari se bojo začele drugače obračati, torej spremembe bojo zagotovo s temi premiki. Torej spremembe v financah, spremembe v odnosu do delavcev, ampak zato bom posnela en drug video, ne bom zdaj tukaj toliko o tem govorila. No, zdaj pa kar začnimo za znamenja, torej za vsako znamenje posebej, kaj bo torej vam prinesel mesec marec in bomo začeli kar z Ovni. Torej, če imate Luno v Ovnu, če ste v ascendentu Oven,
lahko pogledate tudi sonce. Torej, ovni, za začetku meseca boste zelo usmerjeni vase, v svojo notranjost, v svoje srce, kaj vi želite, kaj želite realizirati, manifestirati. Pri tem se pazite nekih iluzij, da vas ne bo preveč zaneslo. Zelo boste v tem času usmerjeni tudi v duhovnost, v duhovne skupine in ob tem se pazite nekih lažnivih gurujev, učiteljev, ki veliko obljubljajo, pa tega ne naredijo. Lahko, da boste odpotovali na tuje, poleg tega vas pa bojo v tem času zelo zanimali prihodki, denar, zaslužili boste sicer več, ampak stroški vas lahko precej stisnejo in ti stroški bi bili lahko v povezavi s kakšno udeležbo, na kakšni duhovni delavnici, na kakšni kreativni delavnici, potovanju v tujino. To boste želeli na vsak način iti, torej ali na obisk delavnice ali v tujino in to seveda vas bo stisnilo, ker mogoče ne boste imeli toliko denarja ali bo pa mogoče stalo več, kot ste vi mislili, da bo. Potem lahko bi tudi v tem času spreminjali svoj videz, nagnjeni boste k posebnim slogom oblačenja, urejanja. Zagotovo se boste kot oseba spreminjali. Mogoče boste spremenili frizuro, ne vem, nekaj boste spremenili na vašem obrazu ali pa na vaši celotni podobi. V prvem delu meseca, torej prvi polovici meseca, boste določene stvari morali zaključiti, da se bojo lahko nove realizirale v drugi polovici. To velja za vas kot osebo. Na začetku meseca bi lahko tudi vas stisnili otroci ali prijatelji zaradi nekih stroškov in boste imeli nek občutek krivde. V drugi polovici meseca pa boste določene stvari končno privedli do zaključka, začeli na novo. Zelo boste tudi usmerjeni v neka kratka potovanja, boste torej verjetno potovali do prijateljev, znancev, energijo boste usmerjali v hobije, v kreativnost, socialna omrežja, lahko internet, spletne strani, ali pa ljudi okrog sebe, lahko se boste usmerjali tudi v mlajše brate, sestre. Pazite, da ne boste preveč usmerjeni vase in da ne boste pozabili ob tem na vašega partnerja, ker ste zelo, zelo usmerjeni na to, kaj vi hočete. Torej na vaše projekte, naloge, paziti morate tudi na fokus. Sam, s kim se lahko obetam neko novo poznanstvo na začetku meseca, ampak to vas bo lahko malo stisnilo, ker bodo želje te osebe verjetno drugačne od vaših. Torej, kot sem rekla, zavezane, pa velja, da pazite, da ne boste preveč usmerjeni samo nase in bi partner se mogoče čutil malo odrinjenega, a ne bi vam mogoče lahko učitev, da se mu ne posvečate dovolj. No, potem gremo pa kar naprej, to so biki, torej če imate luno v biku, če ste v ascendentu bik ali imate sonce v biku. Torej pri vas je Venera, ki vam vlada, egzaltirana, to je za vas zelo pozitivno, posebej na področju financ, pa tudi prijateljev. Tukaj lahko pričakujete, da se vam bodo srčne želje uresničile. Je pa res, da vas bojo pa na poslu stisnile neke stare obveznosti. Tukaj boste želeli neke vaše ideje kreativne uresničiti, jih povezati z drugimi ljudmi na poslu, ampak se bojo vaše želje, vaše ideje razlikovale od drugih ljudi in zato boste mogoče bili malo stisnjeni, ker ljudje ne bojo sprejeli vaših idej tako, kot bi vi želeli, boste mogoče dobili za tega občutek krivice. Je pa res, da nekatere stvari boste morali zaključiti, zato bo zelo dober čas v drugi polovici meseca. Ti zaključki pa bojo predvsem vezani na vaše partnerstvo in pa tudi odnose, torej tudi na druge ljudi, tudi lahko v službi. Drugače pa posebej na vašega partnerja. V prvi polovici meseca, tisti, ki ste vezani, ki imate partnerja, boste lahko na partnerja še nekoliko jezni. Po torej, drugi polovici meseca se bo pa ta jeza malo ohladila, bi pa mogoče vas bolj jezili oziroma vas bodo bolj jezili pa drugi družinski člani. Boste pa to energijo oziroma svetujem vam, da to energijo raje porabite za to, da doma kaj spremenite, da mogoče sčistite stanovanje, da mogoče že naredite kakšno pomladno čiščenje in to energijo tega Marsa usmerite raje v to, ne v jezo. S partnerjem boste imeli takrat možnost začeti na novo, to bo za vas osvežujoče,
ker že nekaj časa, torej imate s partnerjem lahko težave, tisti, ki ste vezani. V drugi polovici meseca se vam prihodki povečajo, zelo dobro se boste imeli s prijatelji, samskim se obeta novo poznanstvo, ampak pazite se neresnih ljudi, ki samo govorijo, pa ne naredijo tisto, kar obljubljajo, in pazite se tudi nepotrebnega zapravljanja. No, zdaj gremo pa kar naprej na dvojčke, torej dvojčki, tisti, ki imate luno v dvojčku, potem ste v ascendentu dvojček ali imate sonce v dvojčku. Torej za vas je pa malo težje obdobje, to, ker je Merkur v drugi polovici meseca debilitiran, zato bodite v drugi polovici pazljivejši, da ne boste preveč raztreseni, nepraktični, da ne boste kupovali kakšnih stvari, ki jih ne potrebujete in podobno. Drugače pa v prvi polovici meseca vas čaka zaključek nekih težjih stvari iz preteklosti, to je lahko povezavi s kakšnim sporom, ki ste ga imeli s prijateljem ali znancem, lahko tudi povezavi s kakšnimi krediti, stroški ali pa s kakšnimi pravnimi zadevami, ki so se že nekaj časa vlekle, so vam po malem jezile in vznemirjale, ampak torej dobra novica, po 13. marcu bo tega konec, takrat boste zadevo uspešno rešili in pripeljali do konca, usmerili se boste tudi bolj nase, se z nekom odkrito na poslu soočili, z nekom, ki stvari ne dela tako, kot bi moral. Pazite pa se, kot sem rekla, zasanjenosti, nepraktičnosti. Ideje boste imeli kar velike, ampak bojo bolj težko uresničljive, čeprav boste se nekako trudili, da bi jih udejanjili. Tukaj počakajte, bo april boljši čas za to. V prvi polovici meseca bi lahko vaš oče na nek način obremenil vašega mlajšega brata, sestro, če ga imate. Torej, njihove želje se bojo razlikovale, njihove ideje. Tudi v okolici, kjer bivate, bi se lahko zgodile neke spremembe, ker se bodo tudi vaše želje z okolico malo teple, to bi lahko tudi privedlo do kakšnega skritega sovraštva. Boste pa to dobro rešili v drugi polovici meseca, ker boste takrat odločnejši, močnejši. Nekdo iz vaše družbe, zelo šarmanten, privlačen, v resnici ne bo tak, kot se kaže, zato bodite glede prijateljev in znancev še vedno pazljivi, to vas že nekaj časa opozarjam. V poslu boste drugače v prvi polovici meseca kreativni, imeli boste veliko idej, posebej kako zaslužiti, kar se vam precej obrestovalo v drugi polovici meseca, čaka vas več prihodkov. V službi boste obremenjeni z nekaterimi stvarmi, ki jih bo težko uresničiti, tako da določene stvari morate tukaj zaključiti, se vam pa bodo uresničili želje po zaslužku, saj vas v prihodkih čaka nek nov vir zaslužka. Torej za vas je ta novost, ta nov začetek na področju prihodkov, pa tudi prijateljev, lahko tudi spoznate nove ljudi. Vezanim zelo dobro kaže v prvi polovici meseca, samski lahko nekoga spoznate v drugi polovici, ampak pazite, mogoče ni tak, kot se kaže. No, potem smo pa pri rakih. Torej, raki, če imate luno v raku, če imate sonce v raku ali ste rak v ascendentu. Zdaj, raki, začetek meseca tega bo mogoče za vas malo težji, boste lahko stisnjeni zaradi družine ali pa neke večje vsote denarja. Tukaj se bodo vaše želje razlikovale od drugih, posebej od partnerja, težko boste z njim našli skupni jezik in boste precej obremenjeni. Poleg tega, raki, imate že nekaj časa veliko energije v vašem poslu, v službi, tu boste precej obremenjeni, čaka vas veliko nalog, čakajo vas neke težje spremembe, lahko prekinitve. Lahko boste prekinili z nekom, nekim poslovnim partnerjem, sodelavcem, s katerim ste v poslu sodelovali in to zaradi nekih manipulacij, prikrivanj, laži, tukaj je ta oseba šla neke igre moči, ampak se ne bojte, ker boste bili uspešni v tem, da boste s to osebo prekinili. Tudi vse stvari v povezavi s to osebo boste izvedeli, boste vedeli, kaj se je dogajalo in boste to lahko uspešno rešili. Lahko bi bila to tudi neka prekinitev s partnerjem ali pa prekinitev nekega statusa.
lahko bi se vam tudi kaj takega zgodilo. Je pa to zelo dober čas za ljudi, ki se ukvarjajo s psihoanalizo, psihologijo, kriminologijo, astrologijo, z drugimi podobnimi zadevami, ker boste pa cveteli v tem času. To je torej za vaš čas sprememb, določene stvari bo treba spremeniti, pustiti za sabo, kar se bo nadaljevalo v drugi polovici meseca, ker po 12. marcu se za vas v poslu začenja čisto novo obdobje in boste tudi v drugi polovici meseca potem dokončno zaključili z nekaterimi stvarmi, ki so na posel vezane. Poleg tega pa se bo za vas končalo tudi dolgo obdobje neke jeze, sporov, konfliktov s prijatelji, znanci in ob tem boste postali še bolj usmerjeni nase, na svoje želje in interese. Potem zelo boste duhovno angažirani, lahko da se boste lotili kakšne meditacije, poglabljanja vase, poslušajte sebe in svojo intuicijo. Lahko bi vas tudi zaneslo v tujino v tem času, ampak tukaj spazite na prtljago, ker bi bili lahko vi malo zmedeni, nepraktični, lahko bi kaj izgubili. Vezanim kaže že v prvi polovici neke spremembe v povezavi s partnerjem. Pazite se nekih manipulacij strani partnerja, tudi povezavi s financami. Samski pa bi lahko na poslu nekoga spoznali, se spustili v neko skrito razmerje. Pazite, da vas ne dobijo. Če vidite, da ni dobro, da se to odkrije, bodite pazljivi. Torej, potem smo pa pri levih. Torej, če imate luno v levu, če ste lev v ascendentu ali če imate sonce v levu. Levi morate biti pa, kot že nekaj časa v prvem delu meseca pozorni na odnose, tako osebne, tudi poslovne. Vaše želje, ki jih boste imeli v tem času, se bodo nekoliko razlikovale od drugih, lahko od partnerja, poslovnih partnerjev, tudi prijateljev, znancev. In ideje, ki jih boste želeli širiti med druge in vaše mišljenje ne bo ravno dobro sprejeto. To velja tako za posel in tudi osebno. In zaradi tega, ker boste imeli vi neko svoje mišljenje, neke svoje ideje, lahko pride do kakšnih konfliktov. To je posebej v prvi polovici meseca, do sporov. Zato se vam tukaj svetuje pazljivost, kasneje se tudi lahko pojavijo konflikti še s prijatelji, znanci, tudi družino, očetom, tako da pazite. Na poslu boste imeli več energije, boste tudi kar uspešni, v prvi polovici boste uspešni v delovnem procesu, v drugi polovici pa se vam to bo začelo poznati tudi na financah. Tudi srečnejši boste v službi, pa tudi na splošno. V ljubezenskem življenju vas v prvi polovici meseca čakajo neke spremembe, vezani morate se paziti konfliktov, nasprotovanj, partner bi vas lahko s svojimi zahtevami nekako stisnil, pritisnil. Samskim pa se obeta neko novo poznanstvo, precej strastno, ampak ta oseba bo lahko tudi precej skrivnostna, tako da pazite glede tega. Bo pa to tudi za vas zelo dober čas, ko lahko rešite neke vaše podzavestne travme in s temi stvarmi zaključite in začnete znova. Poleg tega pa imate tudi nek nov začetek na ljubezenskem področju, tako da ne pogrevajte preveč stvari za nazaj, nekako sprijaznite se s stvarmi za nazaj in začnite na novo. Ženske bi v prvi polovici meseca lahko imele težave z vsiljivim oboževalcem, tukaj se vam svetuje, da jasno postavite meje. No, potem smo pa že pri devicah, torej device, če imate luno v devicah, če ste v ascendentu devica ali imate sonce v devici, torej Merkur je v drugi polovici meseca debilitiran, tako da se pazite, torej, da ne boste nepraktični, da ne boste kaj kupili brez potrebe, imeli boste ideje, težko jih boste sicer realizirali, predvsem na poslu, tako da tukaj se vam svetuje potrpežljivost. Torej, že na začetku meseca bi lahko imeli tudi težave pri nekih pravnih poslih, kreditih, kakšnih podobnih zadevah. Vi boste želeli torej urediti neke stvari na določen način, to bo neki povezavi s financami, pa to ne bo možno, ker bojo drugi hoteli nekako drugače to urediti, ali pa bo pač pravno boste imeli zvezane roke in ne boste to tako mogli urediti, kot ste si zamislili. Potem ideje vaše ne bojo najbolje sprejete, lahko bi se kdo celo sovražno odzval na vaše ideje, na vaše mišljenje,
To so lahko tudi neke skrite stvari, ki jih ne boste želeli deliti z drugimi in so povezane z vašim poslom. Tako da pazite se v tem mesecu jeze na druge, pa tudi jeze na poslu. Boste pa v poslu imeli več energije, boste zelo energični, sposobni narediti več, kot ponavadi, posebej v drugi polovici meseca. V poslovnih odnosih bi se takrat lahko pojavila tudi kakšna nova poslovna priložnost, poslovno sodelovanje. Ob tem se vam svetuje pazljivost, saj bi bilo to sodelovanje lahko preveč nejasno. Nekatere stvari, ki bojo povezavi s to osebo, boste želeli udejaniti, pa bodo bolj kot ne neuresničljive, ker bo pač neke ideje, ki vam jih bodo te osebe predstavile, bodo verjetno bolj neuresničljive. Vezanim bo v prvi polovici meseca malo lepše kot kasneje. V drugi polovici meseca bi bil lahko partner vaš, lahko pa tudi vi stisnjeni zaradi otrok, posebej prvega otroka, in pazite se manipulacij strani prvega otroka, nekih iger moči med vami pa med njim, izsiljevanja, kontrole. To bi lahko precej narušilo mir v vaši vezi, ker se vam bo zdelo, da vaš partner temu otroku preveč popušča ali pa da mu ne postavi jasnih pravil. Boste pa sami v tem mesecu dokončno zaključili z nekimi odnosi odprej, rešili boste težave v odnosih in se seveda usmerili v nove začetke. Zelo bi vam pri tem pomagala terapevtska pomoč, ker to bo za vaš čas, da se posvetite sebi in da se posvetite razreševanju podzavestnih vzorcev, ki so pa predvsem vezani na odnose in da se mogoče tudi končno začnete zavedati, da določene stvari je v odnosih treba končati, ne treba iti v neko spremembo in določene stvari spremeniti. Torej, vi boste določene stvari morali spremeniti v odnosih in sami pri sebi, torej rešiti boste morali neke podzavestne vzorce ali pa spremeniti vaš način delovanja do drugih, da boste lahko neke stvari potem tudi dosegli, ker mogoče vaš način ravnanja do zdaj ni bil najbolj primeren. Tako da neke spremembe vas čakajo, torej začetek nekih sprememb in te spremembe bojo precej vezane na vas same. No, potem imamo pa tukaj tehnice. Torej, tehnice, če imate luno v tehnici, ste tehnica v ascendentu ali imate sonce v tehnici, potem je to za vas kar lep mesec. V prvi polovici meseca je vaša Venera egzaltirana v ribah, je pa res, da je to v 6. hiši. Seveda, to bi lahko v pozitivnem smislu bilo, da imate neko novo rutino, ki vam zelo odgovarja, da ste mogoče rešili neke zdravstvene zadeve, bi pa to lahko sprožilo tudi nek spor pri vas. Mogoče ste že nekaj časa nazaj ugotovili, da vas je nekdo prevaral, temu se reče, da vas je peljal ženje čez vodo, zdaj pa zahteva neko poplačilo, katero pa vi zaradi neke prevare ali pa slabo opravljenega dela ne boste želeli plačati. To bi bilo lahko povezavi z neko ustvarjalno dejavnostjo, ki ste se jo udeležili, z nekim hobijem, lahko povezavi z internetom, spletno stranjo in pač vi tega ne boste želeli plačati, ta oseba bo pa to želela, zahtevala, ampak ne bojte se, ne popuščajte tej osebi, ker boste to dobro rešili. Torej, na področju prihodkov vas v prvi polovici meseca stisne, vaše mišljenje bo tudi drugačno od osebe, s katero boste v sporu. Torej, stisnilo vas bo v tem smislu, da bo ta oseba verjetno od vas nekaj zahtevala, mogoče denar, neko poplačilo, vi pa to ne boste želeli plačati. In ker bo seveda vaše mišljenje drugačno, vi boste trdili nekaj, ta oseba nekaj drugega, ampak v tem sporu oziroma konfliktu boste vi uspešni in boste zelo zadovoljni, posebej v drugi polovici meseca, kako ste to rešili in da ste se tega rešili. Potem nasprotovanje bi lahko imeli tudi s svojimi otroki, prijatelji, lahko glede denarja ali pa kakšnih drugih zadev. Svetuje se vam, da se zadev ne pogrevate, ker boste vse dobro rešili. Torej, ne se odzivati sovražno, ne se odzivati prehitro, stvari se bojo dobro zaključile. Boste pa imeli vse skozi občutek, to imate že nekaj časa, da se morate drugim prilagajati, posebej partnerju,
da je mogoče partner precej usmerjen nase, na svoje projekte, da je zahteven, vi se mu pa prilagajate, ga poslušate, mu sledite in boste mogoče imeli občutek zanemarjenosti, lahko bi mu to tudi učitali. Boste pa imeli v drugi polovici meseca s partnerjem možnost nekega novega začetka, neke stvari boste dokončno zaključili, v odnosih začeli na novo. Torej, to ne velja samo za partnere, to velja tudi za druge ljudi. Verjetno so določeni ljudje odšli iz vašega življenja, ali ste mogoče prekinili stik, ali so oni, ampak to je za vas dobro, ker bodo prišle nove energije, ker boste začeli na novo. Mogoče boste tudi z nekom, s katerim je bila neka prekinitev, začeli na novo. Ob koncu meseca vas lahko malo stisne glede otrok, lahko tudi glede znanja, mogoče boste videli, da določene stvari ne poznate dovolj, da dijaki, študenti, da vam ne gre tako dobro, kot ste pričakovali. Stisnilo bodo tudi tiste ljudi, ki ste samski. Se vam v drugi polovici obeta neko novo poznanstvo, ampak pazite, ker bo ta oseba verjetno drugačna, kot boste mislili, pa vas bo zato mogoče malo stisnilo, ker ne boste vedeli, pri čem ste. Pri očetu pa konec meseca pazite glede zdravja. Lahko bi imel oče težave pri postavljanju svoje diagnoze glede zdravja, lahko pa tudi vi. Torej tudi vi glede zdravja, verjetno ste neke stvari rešili uspešno ali pa dobili neka nova zdravila, ali pa boste šli na nek poseg v prvi polovici meseca, ki bo za vas zelo, zelo pozitiven, ker boste rešili neke zdravstvene zadeve. V drugi polovici meseca bi pa lahko bile kakšne težave. No, potem smo pa že pri škorpionih. Torej, škorpioni, če imate luno v škorpionu, če ste v ascendentu škorpion ali pa imate sonce v škorpionu. V prvi polovici meseca se boste precej ukvarjali z odnosi, lahko tudi z vašim partnerjem, ta bi bil lahko bolj jezljiv, nestrpen, pa tudi doma boste imeli veliko nasprotovanja, vi boste želeli nekaj, vaši domači neke druge stvari. Sicer vam bo pa dom v tem času zelo pomemben, tukaj vas čakajo neke spremembe, ampak te spremembe ne boste mogli v polnosti izpolniti, ker bo seveda veliko nasprotovanja pri vaših domačih. Bo zato boljši čas v drugi polovici meseca, ko vam bo nekoliko lažje, čeprav nekatere ideje in želje bodo ostale neuresničene, verjetno tudi ne bodo izvedljive in boste imeli občutke krivice zaradi doma, domačih, ne bo vam prav, ampak kajčmo, take so energije. Boste pa z družino neke stvari zaključili in pripeljali do konca. Ta proces bo trajal cel mesec. Na poslu boste imeli neke nove ideje, boste zelo kreativni, zato boste želeli potrditev, ampak tega ne boste prejeli v tolikšni meri, kot bi želeli, ker nekateri sodelavci te ideje ne bojo sprejeli, te vaše ideje, vaše razmišljanje in vam to seveda ne bo Veliko se boste ukvarjali z rutino, zdravljenjem, če imate kakšno bolezen, boste na tem področju na pomlad, bo tukaj veliko novega, lahko boste dobili neko novo diagnozo, neka zdravila, šli boste v neko zdravljenje, kar bo za vas seveda pozitivno. Pazite pri denarju, ker bi lahko kupili nekaj, kar ne rabite, ali pa boste denar porabili za zdravljenje, ki bi se mogoče kasneje izkazalo za neučinkovito. Torej, vezani boste imeli do odnosu do partnerja težave, veliko vam bo nasprotoval, lahko bi imel tudi kakšne težave z odvisnostjo ta vaš partner, lahko tudi vi, pazite se tega v tem mesecu. Samskim pa se v drugi polovici meseca obeta neko poznanstvo, ampak ta oseba bo precej skrivnostna. Pa upajmo, da vas to ne bo odvrnilo. Nekateri ljudje pač potrebujejo več časa, da se odprejo. No, potem imamo pa tukaj strelce, torej če imate luno v strelcu, če ste strelec v ascendentu oziroma sonce, če imate v strelcu. Torej na začetku meseca vam kaže neko nasprotovanje v povezavi z očetom ali pa z ljudmi, ki vas obkrožajo v vaši soseski. V družini se ne boste mogli zediniti in tudi na splošno z drugimi, lahko sodelavci v službi tudi ne, lahko sosedi. V službi bodo vaše ideje drugačne kot od vaših sodelavcev. Te ideje bi bile lahko povezane
s prodajo, nakupom, marketingom, spletom, to velja seveda predvsem za vaš posel, lahko je pa to vezano tudi na vaš dom, če boste želeli neke spremembe tam narediti, pa bodo vaše ideje drugačne. Torej, poslovno boste precej zašli v neko nasprotovanje z drugimi, tako da se pazite in se izogibajte jeze, ker to bi vas lahko precej razjezilo. Izogibajte se pa jeze tudi povezavi z otroki. S partnerjem pa v drugi polovici meseca. Torej, partner bi lahko postal v drugi polovici meseca bolj jezljiv, nemeren, vzkipljiv, lahko tudi zaradi otrok, posebej prvega, in to bi tudi potem seveda pri vas sprožilo lahko nek nemer. Tako da tega se pazite. Poskušajte torej stvari urejati mirno, diplomatično, s pogovorom. Je pa pri vas zelo, torej ta energija, da se že nekaj časa umikate od drugih, se posvečate predvsem sebi, svoji kreativnosti, hobijem, pisanju člankov, lahko torej se ukvarjate s kakšnimi investicijami, torej posvečate se tudi precej svojim otrokom. In tudi tukaj, torej pri vaši tej kreativnosti, pri teh vaših mogoče obisku kakšne delavnice, pri hobijih, pri mogoče delanju spletne strani, pisanju knjige, bi lahko prišlo tudi do kakšnih nasprotovanj, konfliktov, tako da je pazljivo tukaj. Ali pa pri kakšni prodaji, torej marketingu, nekaj v zvezi s tem se torej v službi ne boste mogli zediniti. Potem v domu boste v drugi polovici meseca kaj preurejali, pazite, da boste praktični, da ne boste tukaj gledali samo na videz, ampak tudi na praktičnost. Nekatere stvari v domu boste tudi zaključili, se boste pa od nekaterih prijateljev in znancev, oseb ali sodelavcev dokončno umaknili in še bolj začeli delati na sebi, na svojih projektih, na svojem otroku, ali pa se boste na novo lotili nekega ustvarjalnega projekta, šli v neko investicijo, lahko da se boste lotili nekega izobraževanja. Če ste samski, pa kaže vstop v novo vezo v drugi polovici tega meseca. Ta oseba bo strastna, lahko zahtevna in vas bo to stisnilo. Kot sem rekla, vezani pa pazite v odnosu do partnerja, ker bo kar jezljiv, nestrpen, tako da pazljivo in diplomatično do njega. No, potem smo pa tukaj že pri kozorogih, torej če imate luno v kozorogu, ste v ascendentu kozorog ali imate sonce v kozorogu. Vi, kozorogi, se pa boste predvsem ukvarjali z družinskimi zadevami v prvi polovici tega meseca, ukvarjali se boste z denarjem, povezavi z družino, lahko tudi partnerjem. To bi bila lahko kakšna dediščina, zavarovalne pogodbe, neke finančne transakcije. Vi boste imeli neke ideje, družina neke druge, partner tudi lahko neke druge. Verjetno si boste stali naproti, vi boste želeli nekaj, partner nekaj drugega in boste s trudom stvari kar dobro rešili. Torej, vaš Saturn se seveda nahaja v znamenju vaši drugi hiši premoženja, vam nosi več odgovornosti v družino, nosi vam pa tudi to neko željo po preureditvi vaših financ, željo po varčevanju, po preudarnem ravnanju z denarjem in tukaj bi seveda z družino lahko prišlo do kakšnih nesporazumov. Usmerjeni ste predvsej v otroke in njihove potrebe, otroci verjetno v tem času potrebujejo več denarja kot prej in zato seveda vidite, da morate narediti v tej smeri neke finančne načrte. V tem času boste tudi zelo kreativni, lahko bi obiskali kakšno ustvarjalno delavnico, delali v duhovni smeri, delali spletno stran, imeli boste sigurno več dela s socialnimi omrežji, družili se boste tudi več sosedi, veliko bo kratkih potovanj, druženj, prijetnih s prijatelji. Drugače že nekaj časa se od posla, mogoče od službe, od sodelavcev umikate, bolj ste vezani na dom. Če pa imate privat posel, se pa precej privatnemu poslu ukvarjate. In tukaj lahko tudi začnete nekaj na novo. In tudi v domu boste verjetno nekaj na novo začeli. Se pa v drugi polovici meseca pazite kakšnih ogovarjanj, nekega skritega ljubosumja strani drugih sosedov. Lahko se boste lotili tudi neke zadeve, ki bo ven lepa, pa se v praksi ne bo obnesla, torej tukaj pazite. V družini bo tudi vašega partnerja nekoliko stisnilo, za vas bo to precej naporno. Samski pa lahko nekoga spoznate preko prijateljev, lahko družine na nekem potovanju, ampak se pazite v tej smeri nekih nepredvidljivih težav, ker bi ta oseba bila lahko konfliktna, lahko bi ogovarjala druge,
tako da se tukaj pazite v tej smeri. Torej, vezani pa pazite torej pri odnosu z vašim partnerjem in pri vseh teh spremembah, povezavi z denarjem, torej poskušajte se pogovoriti mirno, torej bodite diplomatični, v svojih zahtevah pa se vam bo potem mogoče obneslo. No, potem pa imamo tukaj vodnarje, torej vodnari, če imate luno v vodnarju, če ste vodnar v ascendentu ali če imate sonce v vodnarju. V prvem delu meseca se predvsem ukvarjate z drugimi, z odnosi. Tukaj boste doživljali veliko nasprotovanj, stvari si boste predstavljali drugače kot drugi, tukaj morate paziti na svoj ego, ampak želeli boste stvari urediti tako na način, da bodo tudi drugim stvari v redu, ampak zato kar nikakor ne bo išlo, drugi bojo mislili drugače, imeli bo drugačne ideje. Torej, vi ste že nekaj časa nazaj morali sprejeti več odgovornosti, morali ste biti resnejši, strpnejši, vztrajnejši, ampak se vam vse skozi dogaja, da drugi namesto, da bi vas podpirali, vam nasprotujejo in to bi vas lahko zelo razjezilo, posebej na poslu, pa tudi doma. Tudi doma imate veliko nasprotovanj, posebej pri vaši mami, je že lahko prišlo do kakšnega konflikta, pa lahko še v prvi polovici meseca pride, pa tudi pri partnerju. Partner bi tudi lahko bil jezljiv, nemeren, nestrpen. Torej, vi boste imeli veliko idej, ki bi jih želeli predstaviti drugim, boste ustvarjalni, kreativni, ampak se drugi z temi idejami, z vašim razmišljanjem ne bodo strinjali, tudi partner ne. In zato bi nek konflikt lahko bil, torej z drugimi ljudmi, lahko pa tudi z nekom, torej z partnerjem, s tistimi, s katerim živite v domu, lahko tudi z otroci, ali pa z mamo v prvi polovici meseca. Kasneje pa bi konflikt se lahko zgodil z drugim, z otrokom, posebej prvim otrokom, če imate otroka. Lahko vas v prvem delu meseca čaka tudi nakup nekega novega avtomobila, a v drugi polovici meseca boste zaključili nekaj stvari z družino v finančnem smislu. Tukaj boste morali pokazati veliko mero poguma, se potruditi za nov začetek. Torej, vi kot oseba, na vas kot na osebo je vezana ta energija novega začetka, lahko je pa to tudi začetek v nekem novem domu. Ne smete kriviti samega sebe za nastalo situacijo, ne stiskajte samega sebe, to ni okej za vas. Lahko tudi slabo vpliva na vaše zdravje, na vaše spanje, ker končno bo torej za vas prišel čas, da se postavite na noge, tudi v finančnem smislu, da začnete na novo, da končno zaključite z nekimi družinskimi dramami, si na novo uredite status. Je pa seveda, bo tukaj problem, ker nekomu to ne bo všeč. Na začetku meseca mami partnerju, konec meseca pa prvemu otroku ali pa otrokom na splošno. Za vas je zelo, zelo pomembno, da se ne obremenjujete, da ne krivite sebe, ker boste imeli občutek krivice zaradi nastale situacije, lahko zaradi družinskega premoženja, financ, lahko zaradi česa drugega, nekih sprememb v domu. Zdaj, kar se tiče družinskega premoženja, lahko se vam zgodi, da ne boste dobili čisto vse, kar vam pripada, ali pa da bodo tukaj neke težave se pojavile. Vezani boste s partnerjem tudi urejali finance, premoženje in lahko preko partnerja pa pridete do več premoženja v tem času. Torej, kar se pa tiče družine in torej povezavi z družino, pa mogoče tukaj ne bo take rešitve, kakor jo vi pričakujete. Torej, v povezavi s partnerjem, mogoče vam bo partner dal denar, pa boste tako prišli do več denarja. Samski pa boste nekoga spoznali konca meseca lahko v službi, torej na poslu. No, na koncu imamo pa še ribice, torej, če imate luno v ribah, če ste riba v ascendentu ali imate sonce v ribah, torej, v prvem delu meseca se boste soočili z nekimi skrivnimi zadevami in to bo v polnosti prišlo na plano v drugi polovici meseca. Torej, če zdaj mislite, da veste vse, to ni tako. Bodo neke stvari prišle še na plano. Določene stvari morate še urediti, preden se zadeve v polnosti razkrijejo, razrešijo in tudi končajo. In potem seveda bo vse prišlo na plano. To je lahko povezano tako z domom, lahko s partnerjem, tudi poslom, poslovnimi partnerji.
Zdaj, glede posla boste imeli kar precejšnje stroške in tudi na splošno boste v prvem delu meseca imeli kar veliko stroškov, tako za dom, pa tudi zaradi nekih pravnih zadev, zdravstvenih zadev, ki vas bodo stale nekaj denarja. Imate pa zdaj zelo dobro možnost, da zadeve dobro speljete, da pripeljete do konca, da se vam ne bodo pojavljale za naprej. To velja tako za zdravje, kot tudi v domu. Torej, da neke stvari zaključite, plačate in to dokončate. Zelo boste vezani na neke projekte, naloge v poslu, ustvarjalne projekte, lahko je to neko pisanje, delanje spletnih strani, hobijev, nekaj kreativnih hobijev, socialnih omrežij, komunikacije, tudi povezavi z socialnimi omrežji, no, sem to že povedala. Imeli boste zelo dobre ideje, nekatere te ideje bodo uresničljive, nekatere pa ne. Nekatere pa bodo bolj nerealne in se bo to v drugi polovici meseca tudi pokazalo. Pazite, ker to vas bo stalo kar precej denarja, tako da pazite, torej mogoče malo počakajte, dobro razmislite, kaj je tisto, kar res lahko uresničite in kaj je tisto, kar ne morate. Glede denarja in stroškov bodite pazljivi, da ne boste po nepotrebnem zapravljali. V domu vas v drugi polovici meseca čaka lahko nakup novega avtomobila ali pa neka sprememba v domu. Lahko boste zamenjali pohištvo, kupili televizor, urejali internet, računalnik, telefon, ne vem, nekaj takega, torej nekaj tehničnega. Drugače boste glede denarja in stroškov konec meseca precej stisnjeni, tukaj bi lahko imeli nek občutek krivice, težko vam bo, ampak se ne obremenjujte, ker boste verjetno dobili pomoč od partnerja, torej lahko bi vam partner pomagal finančno. Vezani boste povezavi s partnerjem nekaj izvedeli v prvi polovici meseca, nekaj povezavi z denarjem. To bi vas lahko tudi malo razjezilo, tako da pazite, bodite diplomatični, potrudite se, pogovorite se. Samskim pa se obeta neko poznanstvo, ampak ta oseba ne bo hotela vajine veze nekako odkrivati drugim, se bo z vami hotela sestajati na samem in zato vam svetujem, da dobro razmislite, če vam to sploh odgovarja in tudi ne nasedajte nekim lažem, prevaram, pazite v tej smeri, da vam mogoče ne bo tukaj žal. Drugače se pazite tudi manipulacij v povezavi z financami in igrami moči na tem področju. Kakšnih prevar v zvezi z denarjem, torej tukaj bodite zelo, zelo pazljivi, ker bi vam ljudje lahko obljubljali neke stvari, pa potem mogoče to ne morejo izvesti tako, kot si vi predstavljate, ali pa ne znajo, pa bi vam za to lahko vzeli denar. Vi bi to plačali, na koncu ne bi dobili tega, kar si želite. Tako da glede tega bodite pazljivi, torej glede prihodkov, kam dajete denar, kaj kupujete, kaj naročite, tukaj pazite v tej smeri, pa tudi glede prijateljev prav tako. Glede prijateljev bodite tudi pazljivi, ker bi tudi lahko mogoče kdo želel z vami manipulirati. Boste pa imeli tudi moč, da se boste temu odkrito postavili po robu in da tega ne boste dovolili več. No, to je za vsa znamenja vse. Želim vam lep dan še naprej in vas lepo pozdravljam.